Živjo, veseli me, da si se odločila za 5-minutni izziv, ki ti bo pomagal pri tem, da izoblikuje super žensko telo. Tvoje trebušne, zadnjične mišice in nožne mišice bodo vsekakor na koncu izziva izgledale fenomenalno. Vse, kar moraš narediti, je to, da sedaj zaobljubi sama sebi, da bo zdržala do konca. Da bo zdržala in telovadila vse dni brez premora. Torej, jaz, ponovi svoje ime, obljubljam, da bom naredila vse vaje in da ne bom preskočila niti ene, da te slišim. Bravo! In to obljubljam sama sebi, ker želim napredek. Odlično! Mislim, da si pripravljena. Za obljubo upam, da si izrekla na glas, če ne, še enkrat prevrti nazaj in ponovi na glas, kaj ti tvoji možgani te morajo dejansko slišati. Sedaj pa je čas, da začnemo. Vse, kar potrebuješ, je seveda blazina, nekaj motivacije in gremo. Smo pripravljeni, začenjamo v plenku, roke pridejo direktno pod naša ramena, stisne zadnico, da zavaruješ ledveni del, popaj gre proti hrbtenici. Pazi, da med lopaticami nisi neaktivna, vendar aktivna, torej naredimo prostor med lopaticami. Pazi, tudi nimamo direktno težo na zapestjih, torej samo na zapestjih, temveč na vseh prstih lahko celo pokrčiš sredinski del, oziroma sredinec, in to ti bo pomagalo pri tem, da boš dejansko zdržala lažje. Še zadnja sekunda, sprostiš, 10 sekund pauze. Pripravimo se na side plank, ki bo od nas zahteval, da se odpremo, lahko tudi nogo položiš na nogo. Dvigneš medenico čim više, akcija, že delamo. Stisneš, popek proti hrbtenici, dvigneš medenico visoko. 30 sekund. Kje so nasmeški? Še gremo. Še malo zdržiš. Ajmo, ajmo. Še 7, 6, 5, 4, 3, 2 in 1. Počivaš in se pripraviš na drugo stran. Globoko dih in izdih. Obrnemo proti drugi strani. Medenico postavimo čim više. Morda celo nogo na nogo. To je opcijsko. Lažja varianta je, da težo razporediš na obe nogi. Vse tiste, ki ne zmorete, lahko celo pokrčite spodnjo nogo. Demo, demo, medenico visoko gor, pogumno, do konca vzravnamo svoj vrat, dihamo, medenico čim više in pauza. Odlično. Počivamo 10 sekund in se zopet postavimo v plank pozicijo. Odlično, plank pozicija, dvigneš gor v strešico, zadržimo, se dotakneš svojih gležnjev in spustiš pogled proti popku nazaj, dol. Dvigneš gor, dotakneš gležnjev eno stran, druga stran in odrolaš nazaj. Dol. Odlično. Gre še. In odrolaš nazaj. Spustimo. Odlično. Tokrat po tej pauzi samo zadržimo v strešici in se dotikamo naših gležnjev. Dotakneš gležnjev. Vkolikor tvoja stopala se ne dotaknejo tal, lahko kolena nekoliko pokrčiš, samo da je trtica visoko, popek proti hrbtenici, to je naš cilj. Greš, greš, še malo do konca, 3, 2 in 1, pauza, odlično, sprostiš, prekrižaš noge in se postaviš na komolce. Odlično. Pokrčimo noge, se dotakne ena noga, druga noga in diagonala pokrči. Ena noga se dotakne tal, druga in iztegneš pred sabo, pokrčiš. Pazi, ramena so strano do šest, popek proti hrbtenici, stegneš, pokrčiš.
dotakneš se tal, druga noga in stegneš, pokrčiš. Še gremo. Zadnjič. In pauza. Že počivamo. Tokrat se uležemo popolnoma na tla. Roke pridejo za glavo. Odpremo prsni koš, noge 90 stopinj. Tokrat se dotakne ena noga, druga noga, isti način, diagonala, nazaj. Torej, kot vidimo, se stopnjuje težavnost teh vaj, iztegneš, pokrčiš. Ena noga, druga noga, iztegneš, pokrčiš, še 5 sekund in smo že zaključeni z današnjimi 5 minutami. In sprostiš. Odlično. Uspelo ti je. Prvih 5 minut je mimo. Sedaj pa komaj čakamo naslednji dan.